Za Mnemo smo pripravili različne tipe klasifikacijskih načrtov, usklajenih z veljavno zakonodajo, in jih tudi vključili v spletno knjižnico. Če ste računovodski servis in želite, da vaše stranke dokumente razvrščajo na vaš način, objavite svoj klasifikacijski načrt v naši knjižnici in ga tako enostavno distribuirajte svojim strankam. Do sedaj smo v Panteonu zunanje dokumente shranjevali na več nepovezanih koncih. Garancije v registru osnovnih sredstev, pogodbe pri kupcih in tako naprej. Sedaj so vsi ti dokumenti avtomatsko preneseni v Mnemo arhivski sistem, kjer so za vso večnost varno shranjeni in pospravljeni za hitro iskanje. Ob nadgradnji se lahko odločite, da program poišče dokumente po lokalnih diskih in jih prestavi v arhiv. Izpis oziroma pošiljanje dokumentov v Panteonu lahko poteka tudi preko Mnemota. Poslane odprte postavke so vidne na Mnemotu v šifrantu subjektov in poslane odločbe o letnem dopustu v personalni mapi. Ni nam potrebno brskati po celotni dokumentaciji, saj je dokument viden pri posameznem subjektu ali zaposlenemu.